predlagal spremembe in dopolnitve zakona o skupnosti študentov. Mihaj, izvolite. Lep pozdrav vsem skupaj. Napredne sile v družbi, v slovenski, pa ne samo v slovenski, to velja tudi nasploh, kot so to organizirani študenti in delavci, so se za zagotavljanje svojih pravic vselej lahko zanesli samo na lastne organizacijske moči, na lastno množičnost in ulico in na podporo javnosti. Sporne prakse poslovanja v študentskem organiziranju pa hudo krhajo ravno to politično moč, kateri se moramo zahvaliti, da je v zadnjih 25 letih zavarovala kvalitetno, javno in brezplačno šolstvo, štipendije in druge pridobitve študentskega boja. Te sporne prakse izvršni in zakonodajni veji oblasti omogočajo, da ob napadih na javno dobro preusmerja pozornost na koruptivne prakse študentskega organiziranja in na tak način spodnaša legitimnost političnih zahtev študentov. Najbolj očiten primer takega manevra je bila, če se spomnimo, uvedba malega dela pod takratnim ministrom in današnjim rektorjem Univerze v Ljubljani Ivanom Svetlikom. No, takratna vlada in koalicija sta se brez sramu spravila napadati študentsko organiziranje za potrebe zamegljevanja še dodatne prekarizacije slovenskega trga dela. Z namenom krepitve študentskega glasu, ki je v času varčevalnih ukrepov in fleksibilizacije trga dela v slovenski družbi še kako potreben, v Združeni levici predlagamo, da ŠOS in njene organizacijske oblike na univerzah postavljajo zavezanke zakona o javnem naročanju in za njih veljajo določbe zakona o preprečevanju korupcije in da postavljajo predmet rednih revizij računskega sodišča. To bo prispevalo k transparentnosti poslovanja študentskih organizacij. Poleg tega je potreba bolj jasno urediti demokratično strukturo ŠOS-a in njenih organizacijskih oblik in seveda jasno opredeliti pogoje in okvire kampanj za volitve v študentska predstavniška telesa. Med najbolj odmevnimi primeri v zadnjem času, ki hromijo mobilizacijsko moč študentov, je nakup zemljišča in gradnja študentskega kampusa. To zemljišče je bilo predmet preprodaje menjav, okoliščine pa so bile sumljive in porajajo številne dvome glede smotrnosti in gospodarnosti te investicije ter o morebitnih nasprotih interesov pri določenih upletenih osebah. Poleg tega pri investiciji študentski kampus ni bil upoštevan državni prostorski načrt, v katerem pa je jasno opredeljeno, da bo čez zemljišče zgrajen železniški blok. S predlogom Združene levice se želimo natančno takim praksam, kot je bila ravno kar opisana, izogen. Ampak ključno pri predlaganih spremembah pa je, da odpirajo prostor za razpravo o študentskem organiziranju pri nas. To razpravo, ki enkrat za spremembo ne bo podvržena pritiskom oblasti za sprejemanje takšnega ali drugačnega družbi škodljivega ukrepa. To novelo smo vložili na pobudo študentske iskre, zato vsebuje tudi določbo, da ŠOS in študentske organizacije na univerzah postanejo osebe javnega prava. Ampak tukaj moram kot nekdanji študentski aktivist dodati naslednje. Resnici na ljubo, študentske politične moči ne bo zgradil takšen ali drugačen pravni okvir. In v luči tega je vprašanje študentskega organiziranja kot osebe javnega ali pa kot osebe zasebnega prava manj pomembno. Če si študenti želijo močnega zagovornika njihovih lastnih interesov, morajo po svoji hiši pospraviti pač študentje sami. Kar se tiče našega predloga od Združene levice, pa si želim, da bi k temu procesu prispeval z zavezo študentskega organiziranja k zakonu o javnem naročanju, k zakonu o preprečevanju korupcije in da postane študentsko organiziranje predmet rednih revizij računskega sodišča. Mene zanima, zakaj se recimo si ŠOS prizadeva za legalizacijo in pa dekriminalizacijo marihuane. Je pa recimo število zasvojenih mladih v Sloveniji narašča, pa tudi najvišji delež jih je prvič uporabilo drogo konopljo. A vas to ne skrbi? Če imate zdaj vprašanje glede politik, ki jih vodi in zagovarja študentska organizacija Slovenije, potem morate vprašanje nasloviti na študentsko organizacijo Slovenije. Pa vaše stališče vse od tega? Do česa natančno? Do legalizacije na splošno tega, kljub temu podatku. Tiskovna konferenca je na temu vprašanje študentske
ostrine otopiti z vprašanjem legalizacije konoplje. Jaz imam še eno vprašanje, sicer je druga tema, no, pa vrne ležko, zelo aktualno. Samo tem, mislim, da se držimo te teme.